Imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Danes bi rad nadaljeval o tem kamnu ali tej nagnusni imitaciji kamna, ker to zgleda, ki se je pojavil v črnomaljski cerkvi, ki so ga dali pred oltar posvečevanja na pateno, kjer se posvečuje Jezusovo telo. Hotel sem bistvo že, ker sem vprašal gospoda kaplana, kakšna je razlaga tega nagnusnega kamna, te poceni imitacije, kakor je pravi naš gospod Jezus Kristus. Pa je rekel, da bomo to prebrali v enem od krščan, bom rekel, katoliških glasil ali časopisov. No, to sporočilo je bilo dano že 14.6.2020, v bistvu, kot sem že v prejšnjem videu povedal, je bilo dano že prej, preden sem se sploh jaz za to molil, da nam naj povedal, kaj je naša mati, da nam naj poveda glede tega kamna, pa sem upal, da bo to v enem od naslednjih sporočil. In vidimo, da je bilo že v prvem sporočilu in tudi že v tem iz dne 20.2. Malo prej sem to prebral, mi je kolega, sem odprl mail, mi je kolega že včeraj poslal, tako da bom še tudi to povedal. Zdaj, najprej naj povedam, da moji videi ne bodo 5 ali 10 minut dolgi. Ker če se menimo o veri, o resnični veri, potem ne moreš biti v tem svetu in živeti posvetsko. Lahko greš čez anarhijo, preganjanje, bomo itak vsi šli, samo nekateri bomo očitno zaščiteni, drugi ne. Torej, če hočeš živeti v vero, da vera ni mrtva, kar naši župniki več itak ne vedo, vidimo po sporočilih, Vico Econo Glauberju, moji, vidimo po preroku doktoru Vorju in še, no, lahko tudi mene v slovenščini poslušajo, pa vidimo, da je dejansko njihova vera mrtva. Vera naših župnikov je mrtva. Bomo videli še po sporočili. Lahko vidimo tudi po tem, da kaj bi človek rekel, ne, se vsi vemo, ne, Jezusa Kristusa označuje kot zver, pa še ne vejo, da je to ena, to dva, to tri, to štiri, to pet, to šest, kako se zdaj vidi zdaj iz tega konca, ne, ali tako, šest, ne, več ne poznajo niti števil, da ne poznajo, da berejo svetega pisma, pa ne poznajo več kakega spola je Satan, ne, ko se bere Geneza 3.15, to je, ne vem, no, kaj so to teologi? Jaz ne vem, kjeremu Bogu take teologi sploh služijo, ampak očitno je dejansko Bog za njih mrtev. Pa mogoče ne tako mrtev, kot sem jaz zdaj rekel na takšen način, ampak predvsem mrtev, da ne vejo, da zma on z nami, da nam lahko kaj pokaže, da nam pove, da nas opozori, da se z nami pogovarja, da posluša in da odgovor, kakor tudi vidimo, da se to doskrat zgodi, če jaz prosim kaj. Torej, moji videi ne morejo biti kratki, ni možno, enostavno, kdo se hoče predati veri, kdo hoče živeti v vero, jih bo poslušal, kdor ne, ne. Vsak ima svobodno voljo. Dvomim, da bom jaz veliko ljudi z večnosti. Res dvomim. Torej, ne vem, zakaj bi se današnjim ljudem klanjal in jim dal po njihovih svetskih željah 5-minutne videe. Nima smisla. Ne vidim nobenega smisla. Pravzaprav vidim kontrasmisel, da je to samo Satanova volja, da pol, ker nimajo časa, in tak nimajo časa, vsi te svetski ljudje imajo celo dnevne 24 ur na dan druge zadeve. Nimajo časa, niti pol ure za Jezusa.
niti malo, niti svojega male, verjamo sporočili, ali Jezus pravi, ali mi boste dali tisto majčken delček svojega srca, niti toliko ne. Torej, kjer hoče spoznavati, da je Jezus res živ z nami, da nas uči, da nas vodi, da uči preko nas, lahko tudi preko mene danes, tudi druge, bo pač, če bo hotel, sprejel dejstvo, da mora pač nekaj časa nameniti Jezusu in tem spoznanju. Torej, najprej naj povedam, da sem dal narediti te, bom rekel, kartice, podobne tem, v bistvu enake, z napisi, samo na tem je sporočilo z dne 16.5. Viconecno Glauberu, tu je pa sporočilo z dne 14.6. Torej, dano je bilo še preden sem se jaz molil, da nam naj naša mati Marija razodane o tem kamnu. Kaj to je? Torej, na tem sporočilo, če ga lahko kratko preberem, sporočilo Jezusa in naše gospe 14.6.2020. Manaus, Amazonija. Sporočilo kraljice Miru, rožnega venca, Vico, Econo Glauberu. Celotno sporočilo je na www.3svetasrca.si. Danes nam je Jezus dejal: zamenjali me bodo z poceni imitacijo. In tudi na tem lahko vidimo, ne, se je ista slika, da so na pateno dali poceni imitacijo. Jaz sem rekel, da je to sicer kamen, ko se tako tudi zgledi, ampak glede na to, da je Jezus rekel, da je to poceni imitacijo, sem pa začel razmišljati, da to verjetno niti ni kamen, da je to verjetno čisto neka plastična, temnoplava plastika in je to dano na pateno. Torej, to ni niti kamen. Sramota za vse duhovnike, vse škofe, da ni čudno, da bodo šli čez tako strahovito in sramotno sodbo. Ne bi je rad ponavljal, mislim, da je vsi vemo, že ne se lahko pogledajo vsi kadarkoli na internetu. Ta sodba bo tudi sramotna. Torej, danes nam je Jezus dejal: zamenjali me bodo za poceno imitacijo, a jaz jim pravim, moje telo je resnična jed in moja kri je resnična pijača. Kdor ne je mojega telesa in ne pije moje krvi, ne bo večno živel in ne bo imel z mano deleža v slavi mojega kraljestva. Kličem vas, da postanete duše evharističnega zadoščevanja. V vaših domovih bom z vsemi združen, ker me v težkih časih preganjanja boste našli prav v vaših domovih in me resnično častili. Ker v mnogih cerkvah ne bodo častili mene, pravega Boga. To so zdaj dve teme. Zdaj, te druge teme mogoče zdaj danes ne bi ali pa malo kasneje povedal in obrazložil, kaj se bo dogajalo, ker bi se rad zadržal dejansko okoli te imitacije, kakor Jezus pravi, poceni imitacije. Torej, vidimo, da to ni niti kam. Da je neka plastična zadeva. Ne? Verjamem Jezusu, čeprav on, bom rekel, ni tega, te poceni imitacije dal na pateno, da se bo to častilo, ampak duhovni. No, ker pa te, ne, in to je zdaj pogled z višin, ne, da bomo zdaj razumeli, kakšen je dejansko pogled z višin in da mi katoliki imamo pogled z višine, če hočemo. Pogled iz pekla ali kontra, kakor Satan obrne po svojemu satanističnemu služabniku rupniku, je pa seveda spreobrnen. No, če bi sem še to nadaljeval najprej, imam tukaj tudi naprej zapisano, seveda imam to praktično za vse katolike, nekatolike, za kogarkoli že zdaj imam 1200 teh.
Torej, teh kartic, teh podobic, pa še teh 1500. Torej, Sveta Mati nam je dejala, zdaj celotno sporočilo je pa gor, nisem mogel celotnega sporočila seveda spraviti na ta kos papirja. Sveta Mati nam je dejala, moj sin pošila njegov alarmni krik svetu in ga opominja. Zbudite se, otroci moji, preden satanovi agenti, torej te, kjeri dajejo takšen kamen, jih Marija imenuje satanove agente. Ali je to črnomaljski župnik? Ali je to črnomaljski kaplan? Ali je to odpadniški nagnusni pater Rupnik? Itak da je, ne? Za njega itak vemo, da je. Za mnoge ne vemo. Ali so to tudi drugi župniki? Gremo spoznati. Gremo spoznati. Mislim, da bo zanimivo marsikoga za to spoznavati. Ker preden satanovi agenti odvzamejo od vas velik evharistični zaklad. Ne dovolujte. Bojujte se z vsemi močmi proti vsemu zlu. Pa sem pa še napisal v cerkvi svetega Petra v Črnomlju, ne, je satanov agent pater Rupnik, torej njega sem itak takoj že lociral že zdavnaj prej, ne. Satanov agent, tu dal Marijine besede, da ne bi slučajno se znašel spet v kakvem sporočilu, da sem kaj preveč rekel, boljše da bom rekel, povem Marijine besede. Ker je satanov agent pater Rupnik in duhovniki, ki ga vede ali ne vede, to sem dal dvomljivo, ne, vede ali ne vede, podpirajo, postavijo na ogled pred oltar kelih in pateno z kamnom, takrat sem še nekako verjel, to je bilo pred sporočilom, ker Jezus pravi, da ga bodo zamenjali za poceno imitacijo, takrat še mislim, da je to kamen, ampak zdaj pa se bolj nagibam, seveda zdaj živem, da itak to ni kamen, da je to neka plastika, poceni imitacija, celo kamna. Toliko je Jezus vreden. Ki bo zamenjalo hostijo živega Boga. In sam Gospod naš Bog nas prekovica Econa opozori, kako ga bodo satanovi agenti zamenjali za poceni imitacijo. Torej, zdaj sem pa dobil še eno sporočilo, sem odprl, ne, iz dne 22. Pravzaprav 20. junija 2020, torej 3 dni nazaj, pa bi mogoče še malo okoli tega par stavkov prebral. Spet Manaus, Amazonija. Zanimivo, zopet govori o kamnu. Sporočilo Vico Econo Glauber. Kaj čem prebrati? Mom kar prebral. Moj sin, veliko molim, dopusti moj boleči klic k srcu vsem mojim otrokom z vsega sveta. Z odhodom papeža Benedikta 16. iz Vatikana Bog daje katoličanom po vsem svetu, da naj bi grozoviteje kaznoval sveto cerkev in človeštvo zaradi njihovih grehov, škandalov in korupcije in lažni kamen se bo zlomil. Torej, jaz mislim, da govori to o tem lažnem kamnu, ki izgleda, da bo marsikje, ne, predstavljen kot nadomestek častenja živega Jezusa Kristusa, žive hostije in gospodovega krvi. In lažni kamen se bo zlomil na pol, ker ni bil pravi in ni utemeljen v Kristusu, mojem sinu. Že nekaj dni pred tem sem imel namen, pa nisem naredil videa, namen govoriti o tem, da itak točno vem, kaj bodo predstavili, ker se očitno do zdaj niso upali noben predstaviti, no, povedati nam, kaj to je ta lažni kamen, ta poceni imitacija. Da itak vem, da Satan nam ni skrivnosten. Da vse katolike vsaj malo razume, točno ve, kaj bodo povedali o tem kamnu. Pa malo razmislite to kako minuto, dve, tri, preden jaz to povem. Sem probajte malo še razmišljati,
kaj bi rekli, kaj zdaj to je ta kamen in čaščenje kamna na pateni. Torej, bom povedal Jezusovo, kakor Jezus rekel, poceni imitacije. Torej, to je neka plastika, temnoplava plastika celo. Brušena mogoče, torej tukaj, da je malo glih, malo zbrušeno, da se še malo sveti. Ne? Verjetno so malo tudi zbrusili. Torej, te poceni imitacije imajo zgleda, kar, jaz bi rekel, kar ena, dve, tri škatle že pripravljene. Zdaj pa ne bi to spet celo sporočilo naprej prebral, kaj pravi, ne, in lažni kamen se bo zlomil na pol, ja, Rebozare se bo zlomil na pol, če mene vprašate, sem malo že kar, pa nisem videl, to ni prerokba, ampak sem kar rekel, da se naj tista črnomaljska cerkev razpoči tam, ko je Jezus Kristus, naj Bog poskrbi ob potresu, ki pride. In verjetno se bo takrat tudi kamen, lažni kamen razpočil. Ni nujno samo v Črnomlji, lahko marsikje drugod. Torej, še en stavek bi tukaj rad prebral. Ker se navezuje ta sporočila iz dne 20. 6. na 14. 6. In, za vse, in tudi za 6. 6. in vse nazaj. In govori točno o teh zadevah. Bom kar tukaj nadaljeval. To je čas, ko se hodič norčuje z božjimi ministranti, ki so postali strahopetci. Torej, kaj naj drugo rečem? Vse tudi ne govorim. Črnomaljski župniki, semčki, vsi, kaplan, vsi, to so strahopetci. Dobro, zdaj ponavljam Marijine besede, ja, veliko bolje je, da jih ponavljam, ne bi se rad spet znašel, kot pravi, kakšno Marije nam sporočilo, da kaj govorim. Najboljše, da kar preberem, pa opišem zadeve. Ker so postali strahopetci in se pustijo, da jih premaga avtoriteta ljudi, ne spoštuje več Božje avtoritete in nimajo polnega poguma, da bi branili gospodove pravice, ker niso ljubili resnice, zanimiva teza, in pridigali so in mnogi od njih so živeli, le ob nastopih in žalili gospoda v dvojnem in napačnem življenju, polnem grehom. Pa pravi, da seveda pride, no ali pa če preberem, molite in se pripravite za grozne grehe sveta, ker Božja pravičnost prihaja na način, ki ga še nikoli nismo videli. Torej, bom tukaj končal, ker je kar bi bilo treba se pri vsakem ostavku osredotočiti. Torej, vidimo, da bo strašna kazen prišla kmalo, na strašen način. In eden od teh bo nedvomno iz tega, kar je Bog dal meni na Kovnešku, da sem govoril za vse duhovnike nad Slovenijo. Strašna sramotilna kazen z masakriranjem. Še sem neke druge stvari povedal, tudi tega, da kdorkoli jim bo pomagal, bo zmasakriran z njimi. Torej, strašna kazen se čaka. Ampak vidimo lahko, ne, da so, pravi naša mati Marija, da so postali strahopetci. Zdaj, v današnjih časih se res ni težko to videti, da je mnogo ljudi postalo strahopetcev. Mnogo ljudi. Mnogo katoličanov. Tudi črnomalci. Praktično vsi, da ne bom rekel vsi, se ne upajo postaviti nobeden za Jezusovo čast. Nobeden. Praktično vsi. Ne bom rekel vsi, ker ne poznam vseh primerov. Bojijo pa se teh strahopetnih duhovnikov. Tega se bojijo. Oni se ne bojijo Boga. In te strahopetni duhovniki se danes bojijo hudiča. Tem je seveda dosti.
težko je odpirati, zdaj na vsakem stavku bi lahko odpiral še dodatno temo. Torej, oni se bojijo hudiča, postali so strahopetni. Iz poročila 14.6. je naša mati Maruje, naša mati Marija in pravi, da so satanovi agenti. Torej, za patra Rupnika lahko takoj spoznamo, da je satanov agent. Z njegovimi nagnusno sprevrženimi upodobitvami. On je dejansko mali hudiček. Po moje, da itak uprizarjajo tam v Vatikanu, pa še kje drugje, kjer je velikokrat z povabljenci, z izjemami satanistične maše. Kaj delajo te satanisti sveto hostijo ob takih mašah, si lahko samo mislite. To se pa upam trditi, pa mislim, da me naša mati v naslednjem sporočilu ali pa v enem od naslednjih ne bo opozorila, da kaj je na to rečem. Torej, to so satanisti. Kakor jih je že naslovila enako, kot sem jaz rekel že prej. To so satanisti in prostozidari. Torej, kličejo hudiča. Kličejo hudiča. Imajo črne maše. Kaj delajo s presveto Jezusovim telesom, njegovo hostijo? Grozovito. Bojijo se hudiča. Bojijo. In seveda, ne, pol tudi te duhovniki so postali, kakor naša mati Marija pravi, strahopetci. Torej, ali je zdaj črnomaljski župnik eden izmed, bom rekel tudi semiški, te, kar sem jaz blizu, kaplan današnji, bom rekel tudi prejšnji kaplan, ali so satanovi agenti? Odgovor je popolnoma jasen, da. So. Zakaj? Zato, ker v zadnjem sporočilu iz 3 dni nazaj, 20.6., pravi Marija, da so strahopetci, bom kar prebral, ker so postali strahopetci in se pustijo, da jih premaga avtoriteta ljudi, ne spoštujejo Božje avtoritete, in nimajo polnega poguma. Torej, da vsi te župniki in škofje, da ne bo pomote, da nem koga pozabil. Torej, novomeški škof, vsi slovenski škofje z nadškofom Zoretom so postali, itak vemo, ker vemo tudi, da lažnemu preroku Frančišku se klanjajo. Ne? Torej, Marija samo potrjuje to, kaj itak že skozi govorimo. Torej so satanovi agenti. Strahopetci. In seveda lahko vidimo, da so satanovi agenti, da izvršujejo satanovo voljo, da nimajo poguma. Bomo videli, koliko teh vseh naših slovenskih duhovnikov bo dejansko imelo pogum, da jih bo Bog očuval pred strašno sramotilno sodbo z masakriranja, katera prihaja nad njih. Ne samo nad Vatikan, pa jaz mislim, ker sem Sloveniji, ker me to Bog dal za slovensko duhovščino. Jaz sicer mislim, da tudi v Franciji ne bo nič drugače. Ne bi zdaj kjer mislil, da jaz mislim, da bo v Franciji kaj dosti drugače. Po moje ne. Lahko v manjši meri, ampak nič kaj dosti drugače. Ampak v Sloveniji pa v Vatikanu pa zgleda, da bo to strašno hudo. Torej, zdaj vidimo, kaj so te naši duhovniki. In seveda, katoličani. In to verni, taki, ki imajo milosti,
ki so slišali Boga, pa se ne upajo več postaviti. Ne upajo se. Ne upajo se ostati. Torej, kako bo v takih časih naš Gospod, pa naša mati, razen na način, ko jaz pravim, jaz tudi pravim, dobro se je vredo, če se molite, se molite. Tudi za starejše, pusti, marsikomu pusti, naj se moli, kaj ima kjer proti temu, da se moli. Če zastopi ali pa če ne, za kakšnega starejšega, ne? Ne moreš zdaj, da se pričakovati, da bojo pa vsi zdaj imeli spoznanje, pa ne bodo, ne? Tudi jaz ne. Marsikjer od ljudi pa pričakuje dejansko, če posluša mene, kaj si drugi mislijo, lej, ne gre to tako. Torej, sploh starejši, ne gre tako. Pusti, da se molijo, da je z Bogom na svoj način, že to je ogromno, da so ohranili vero tudi v teh časih. Ampak, če pa hoče biti človek ali pa za mladino še bolj z Bogom, potem mora pa biti zato pogumen. Mora dozoriti. Mora po domače reči Bobu Bob. Torej, zdaj vidimo, ne, da so dejansko satanovi agenti, tudi župnik črnomaljski, tudi škof, tudi vsi škofje, z Zoretom. Torej, ne se čuditi, če je taka strašna sodba nad njimi. Ne se čuditi. Ne bojijo se več Gospoda, bojijo se Satana, Satana se bojijo. Ne bom odpiral, vse sem že videl, že povedal že večkrat, pa to itak verjetno preveče za vse odpiranje tem. Jaz sem Satana, pa meni je bil že nekajkrat, sam Satan. Ne demoni, kakor pravi, demoni je bilo 500 do 1000krat, ne vem, tam neki, par stokrat in več. Ne? Pa nekaj tisoč. Vse se ne upajo več, to je bilo predvsem v mlajših letih. To se pa redko kdaj, da imam zadnjih od drugega Jezusovega prihoda, to je bilo strašno redko. Kjer so prišli, so bili zelo intenzivno, zelo pomembno, v budnem stanju doskrat, so prišli z resnim namenom, sploh kar sem bil s prorokom dr. Urjem, pa ker vejo, kakšen je Božji plan, tudi tukaj za Slovenijo smo probali onemogočiti čisto tako. Tudi fizično, čisto tako. Našli bi me samo mrtvega, ne? Pa bi napisali, umrl zaradi zastoja srca, ne? Ni res. Ne? Ni pa to nobene veze za temi tajnimi službami, kot 27.12., kot so mi šli zuno aparaturo ubiti, ker sem dal tudi nekaj dokazov. Ne? Torej, to je čisto druga zadeva. Torej, zdaj, če bi se lahko pa malo povedal, no, še o kakšna bo razlaga tega kamna, ali kakor pravi Jezus, te poceni imitacije. Ali v tem zadnjem sporočilu, ko pravi naša mati Marija Vico Edson o Glauberu, in lažni kamen se bo zlomil na pol, ker ni bil utemeljen v Kristusu, mojemu sinu. Torej vidimo, kako hočejo oduzeti sveto Evharistijo in kaj jo bo nadomestilo. Torej nadomestilo jo bo ta plastična imitacija te zbrušene plastike, dobro ne bi rekel nagnusne, ker bi pa seveda to je nagnusna zadeva. Delo satanovega agenta Rupnika. Torej, kakšna bo pa razlaga? Upam, da ste malo že nekateri že razmislili, mislim, da bi lahko konec koncu tako je bilo jasno in da lahko naprej mi te sataniste itak poznamo, vemo, kako delujejo, če kdo mene posluša, ve praktično zdaj vse. Kakšna bo razlaga? Kaj bodo napisali? Torej, čisto popolnoma jasno. Kako bodo zopet sprevračali sveto pismo.
Rekli bodo, da je to temeljni kamen, ki so ga zidarji zavrgli. Tako bodo predstavili to lažno imitacijo. Da je to temeljni kamen, ki so ga zidarji zavrgli. In zdaj vi častite ta temeljni kamen. Torej, to je hudičevo delo, to so satanovi agenti, tudi za župniki, ki bodo tako rekli. In seveda so strahopetci, grozni strahopetci. In seveda bodo šli čez strašno in sramotilno sodbo. Torej, tako bodo predstavili, dragi Slovenci, dragi katoliki, da je to temeljni kamen, ki so ga zidari zavrgli. To plastično imitacijo, to plastično imitacijo neke poceni zbrušene plastike, bodo rekli, da to predstavlja temeljni kamen. Zdaj, da te itak o resnični veri nimajo seveda nobenega pojma. Ne? To je itak, to kar pozabite. To je konec. Tu če bo kjer župnik vam govoril, da ve, kaj je prava vera, črnomaljski, semiški, ma praktično bilo kateri, lejte, ne, ker bodo šli čez masakr. Lahko meni verjam, da ali pa ni treba, no? Se ni treba meni verjeti, ampak, lejte, ne, oni vere nimajo. Vprašanje, koliko jih bo še celo zdaj videlo, ko vidijo nekako, kaka je vera, če se jaz molim, pa resno dajo sporočilo pol vico jecom na glavbrju, pa molil sem se tudi, da čelo naprej napovedam, sem se že molil, mislim, da včeraj, da bi nas gospod in naša mati povezala z vicom jecom na glavbrju, ali da bi imeli skupne, bom rekel, na internetu, na YouTube ali pa kjerkoli, skupne pogovore oddaje za ves svet in pokazali, v glavnem, da nas povežejo in da potem predstavimo še širše svetu, tudi Slovencem in širše. Torej, Slovencem tudi še dodaten pogled, širše, pa tudi, ker mislim, da Bog noče glih mene skrivati zdaj samo tukaj za enih par Slovencev. Ne mislim za enih par Slovencev v smislu para, ampak v smislu širšega spoznanja, v tem smislu. Torej, že da napovedam, kaj sem prosil. In zakaj ne bi verjel, da bo Bog to res naredil? Sej, ne morem verjeti, jaz nisem v poziciji, da nekaj ne morem verjeti. To že sem povedal nekajkrat. Jaz ne smem biti v poziciji, da nekaj povem. Drugo pa je, da sem se malo zadržal ali Boga skušam tudi sam. Pa mogoče zdaj ne bi bili potem temu namenil. To je pa ena od mojih, bom rekel, človeških pomanjkljivosti, ki jo tudi priznavam. Da lahko, če resno zadeva ni čisto, pa po Božji volji, včasih tudi kaj rečem, ne, kot zdaj pa boste, pa ni nujno, da je Božja volja taka. Da včasih se moram malo pa vsekih merka, da Boga ne skušam. Torej, zdaj lahko vidite in zakaj je pomembno, da ne pademo v to in da ne mislim delati kratki video. Nikakor. To bi bilo samo satanova volja. Samo v tem, da ljudje mu daš tistih 5 minut, tiste 3-4 minute, pol pa gre. Ne bo tako. Boljše je malo pravih vernikov, pa da se vera ohrani in nadaljuje, kot pa neke instant vernike, ki mu daš zaradi highlightsov, zaradi zanimivosti, v 5-10 minutah nekaj poveš in to je zdaj za njega dosti, ima itak svojega posla.
Torej, to je popolnoma narobe. Prava vera je življenje. To je nekaj, kar itak mene najbolj zanima. Vse jaz nisem v svetu, vse, kjeri me poznajo, itak vedo, ne? Da mene svetne stvari relativno sploh ne zanimajo. Ne? Bom rekel, zdaj, ko je bil malo ta COVID, sem spremljal poročila, drugače pa tudi tega ne toliko. Včasih sem kaj še napisal, kaj glede kakšne teme, v kakšnem mediju, na forumih, drugače pa ne. Torej, kdor hoče živeti z Bogom, sploh biti z večnosti z Bogom, je to pot. Ni pot instantne. In je to, če bi govoril 3, 4, 5 ur, prerok doktor Vur govori 9 ur, naprimer. Ampak za vse, kjeri so tam, je to izjemno zanimivo. Vse, kaj bo povedal. Torej, to je tista pot. In še vedno imajo ljudi dosti časa, da si skuhajo večerjo, da pa če ne jejo enkrat kosila, pa jejo pol, ko pridejo in tako naprej in tako dalje in da grejo v službo drugi dan in vse živo. Taka vera bo ostala. In ni nobenega smisla, da delam kratke videe, instant videe za instant katoličane. Ne, nima. Nobenega smisla. To je celo kontra, kakor pravim, kontraproduktivno. Padeš pod satanov svetski vpliv. Namesto, da bi se resna vera zadržala. Da bi vsaj tistih nekaj resnično začelo živeti z Bogom. In resnično, če prosijo, da se jim potem na nek način, da se jim to ali sporočili, da dobijo, ali da začnejo duhovne in notranje boljše živeti. Ne nujno fizično, ne nujno, zdaj bomo pa imeli avto, zdaj bomo pa imeli hišo, zdaj bomo pa imeli... Ne, čist kontra, ne razumete, če mislite o fizičnih zadevah, morate... To je čist kontra, sploh kaj se mene in moje bodočnosti tiče. Ja že itak vem, da bi mogel že zdavnej čisto se Bogu prepustiti, tudi vsem, če več ne bi smel biti. Malo mi je sicer težko zaradi cerkvice Svete Trojice, ki se hodim molet, ker je Bog bil z mano, ker mi je govoril. Ampak verjamem, da bi tudi drugot, kak tudi jaz, ne da ni. Sem bil preproko doktora Vure, pa mi je tudi dol pokazal, pa še kaj povedal. Ne spomnim se, zdaj točno, če še kaj rekel, ampak vem, da mi je pa veliko pokazal. Sploh ne bo vzeti, vsaj dva ne bo vzeti, sem dol videl. Torej, vidimo, kako bodo predstavili zdaj to poceni imitacijo. Da je to temeljni kamen. In Marija v tem sporočilu pravi, in lažni kamen se bo zlomil na pol. Ker ni bil pravi in ni bil utemeljen v Kristusu, mojem sinu. Torej, to je to. Torej, upam, da bom za eni par posameznikov povedal dragocene informacije, kako morajo zaživeti z Bogom. Da bodo lahko videli veliko čudežov. Da bodo začeli živeti. 15 stopen svetosti je zelo, ta pravi, tisto vam apsolutno od Vicajca na Glaubera, mislim, da je šesta knjiga pred dragocene krvi. Ali sedm, ali ne, no, se ni važno. V glavnem, ko se začnejo delati, enkrat sem že razlagal, ko se začnejo dogajati nebeški čudeži, no to so tisti nebeški čudeži, o katerih govorijo, o katerih jaz vem,
da sem že, da sem verjetno sem že po vseh teh nebeških čudežih, po vsem tem, kar se dobiva sporočila, sem po moji oceni je že na tej stopni svetosti 15, ampak ne smem pa past, ne? Če pa pade človek, pa vemo, da pade in je zelo težko se pobrati. Pater Rupnik, vsi ostali duhovniki so padli. Ne? Pater Rupnik je kot satanov agent, kot satanist in prostozidar, tudi po svetem pismu iz Hebrejca v 6 si lahko preberete, zakaj več ne more najti gospodove ljubezni. Torej, padec je nevarna zadeva. Torej, tu se pa začnejo dogajati nebeški čudeži. Torej, zdaj lahko vidimo, ne rabimo, da mi resnično ne rabimo čakati, ali pa jasno, pa tisti, ki je mene poznajo, njihove uradne razlage. Ker bo satanistična. Itak vemo, da bo satanistična. Kakor pravi naša mati Marija v zadnjem sporočilu, in lažni kamen se bo zlomil na pol, ker ni bil pravi in ni utemeljen v Kristusu. Seveda, to je patena za posvetitev Jezusovega telesa, ne pa za posvetitev kamna. In že to po ceni imitacije zgleda nekega plastične zadeve, malo zbrušene, da se sveti. Kakor je Jezus rekel takoj, zamenjali me bodo za poceni imitacijo. Živega Jezusa, živo gospodovo telo, bodo zamenjali za poceni imitacijo. Torej, to je bilo nekako današnje sporočilo, današnja pot. Za tiste, kateri hočejo resno doživljati čudeže, resno začeti živeti z Bogom za čudeži in z spoznanjem. Enkrat drugič se bom spredal na istem sporočilu in obrazložil, kaj se bo zgodilo, ko pravi naš Gospod v istem sporočilu iz 14.6. tudi zadnje napisano, ki sem ga tudi dal, v vaših domovih bom z vsemi združen, ker me v težkih časih preganjanja boste našli prav v vaših domovih in me resnično častili. Torej, celo postavi tezo tukaj naš Gospod, da ga danes ne resnično častimo v cerkvah. Ker v mnogih cerkvah ne bodo častili mene pravega Boga. Torej, vidimo, ne, zamenjali bodo in rekli bodo, da je to temeljni kamen, ki so ga zidari zavrgli. Torej, to je zelo pomembna zadeva, ker Gospod pravi, da bo v naših domovih z nami združen. In jaz sem to itak vedno govoril, da jaz sem to videl. Da sem videl, tudi ko so me prišli za ubijati. Ker pravi po Ivicu Econo Glauberju in potem bo preganjanje po Vatikanu, bo preganjanje vse gospodove neveste. Torej, to je tista čas, kjer bodo prišli ubijati tudi mene in tiste, kjer so z mano, ampak bomo zaščiteni. Živi Bog nas bo zaščitil. To sem jaz tudi videl. To je pred Jezusovim prihodom. Lahko kar nekaj let, da ne bo kdo mislil, da je pa pol lahko sem mesec, dva ali pa tri. Ne. Lahko mine še nekaj let. Lahko, ker mi ne vemo za časa Jezusovega povratka. Zdaj smo tik pred tem časom, ampak ki se bo stvari začele. Ampak, no, začele so se že očitno letos. Ampak za časa gospodovega privratka pa ve samo Bog Oče v nebesi. Lahko ga pa mnogi vidimo. Ne? Lahko smo ga pa mnogi videli. Mnogi, nekateri recimo. Torej, Bog pravi, da bo z nami, kjer ga bomo resnično častili. Vse to sem videl.
ker v cerkva ga ne bodo več častili. Tako pravi. In ne bodo. Tako bo. Kmalo. Potem pa ne bo dolgo časa boljše po gospodovem povratku, kmalo ljudje so ljudje. Ne mislim, da potem bo pa bo pol bo zelo hudo, ne verjamte se, ker me poslušajo že itak vedo o teh stvarih. Torej, to je ena druga tema, kako bo Jezus z nami združen, da bo resnično v naših domovih, ki zdaj ni, takrat pa bo pri vernih kristijanih, pri tisti, kjer bi ohranili resnično vero, tudi tisti, kjer bi pol videli, da so se zmotili malo, da so bili preresnično tudi strahopetni, da bi se postavili za gospodovo čas. Torej, kdorkoli hoče, tudi iz drugih koncev Slovenije, mi lahko od spodaj pošle, napiše, pa mi pošle svoj naslov, pa bom poslal nekaj za spoznanje tudi drugih. Z sporočilom in z to, recimo temu, kartico. Bog vas blagoslovi. Bog blagoslovi Izrael.